Hvala, hvala, dragi prijatelji. Lahko vas imenujem prijatelje. Prijatelj pomeni biti, Latinci pravijo, idem velet, idem nole firmam, cicija jest. Isto hoteti in isto ne hoteti je pravo prijateljstvo. Zato bom na zdravu z 8 kozarci mojega dragega Franceta in našega dragega Franceta z Vrbe, ki je napisal nam pesem, ki ima vsaka kitica, poglejte si, obliko kozarca, zdravnica, vsaka kitica, da o sebini sploh ne govorim. Imamo najlepšo himno na svetu. Ne samo po obliki, tudi po vsebini. Prijatelji. Obrodile so trte. Vince nam sladko. Ki nam v življe žile srce razjasni in oko. Ki utopi vse skrbi. V potrtih prsih up budi. Komu najprej veselo zdravljico, bratje, čmo zapet? Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet, brate, vse, kar nas je sinov, sloveče matere. V sovražnike z oblako rodu nej našga trešči grom, prost, ko je bil čakal naprej, nej bo slovencev dom. Najzdrobenih roke si spone, ki jih še drži. Edinost, sreča, sprava, k nam ne nazaj se vrnejo, otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, de oblast in z njo čast, ko pred spet naša bosta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice. Ne, take je mladenke, ko naše krvi dekle. Najsilna v zarodnov. Iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša. Vi, naš up, ljubezni domačije, noben naj vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kako nas, jo srčno branit, kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan, da koder sonce hodi prepir iz sveta popregnan, da rojak prost bo vsak nevrak. Leso se pomeja. Zadnje, še prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu misli. Dokaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je ljudi. Na zdravje.